surfali. Noč. Ok. Preveč. Ja. Kaj si? Jaz sem vprašal, če bomo kaj surfali, pa je rekel, dela preveč. Ja, če bomo. Ja, to pa je. Bomo. Seveda bomo. Se z Jurijem se midva glih od tega poznava, ne, ker sem tam s temi Quicksilverjevci dol hodil, ne, pa to. On je človek, ki me je vodni štart naučil. Ja, lepo. Ja. Mislim, So to je že kar vodni štart. ja. Ni dost, pa se možno še peljati. Ja, Tukaj pa meni še veliko manjka. Pa ne vem, kdaj bo prišlo na vrsto. Ja, sej, preveč stvari. Tako za malo smučanja. Jaz pač surfam, ker mi je blizu, pa zastojim. Ja. Smučanje moraš se peljati 2 uri, pa moram tam karto plačati, pa vse te Ni stvari. ti treba, moraš iti z mano smučati. Vem. Samo potem rabim turne smuče, pa turne pancerje. To si vse sposodaš Ja, takrat. res, mogoče res. Ok, dobro, mogoče pa res. Glih sem razmišljal to, kar si včeraj objavil, sem rekel, pa to ni zate, na smučišče. Ja, imam enega prijatelja, ki je, enega sem poznal, možakarja, ki je v Alpah, v Italiji kupil hiško Ja. in je ful lepo obnovil, ful mi je všeč, kaj naredim s tisto hiško. In vodi turno smuko od Mont Blanca do Monvisa. Aha, Čez Alpe in se ustavi, ko grejo čez alpske predele in je ful lepo. Potem izkoristijo kakšne žičnice, da se dvignejo gor, pa potem ne rabijo toliko v hrib hoditi, ne, se tudi, ampak je lažje, ne, veš, če na kakih večjih smučiščih samo Ja. z žičnice dvigneš in potem si počasi se spuščaš, ne. ja, no to je ideal, ne. Mislim, ideal, čeprav moram priznati, no meni so vse te žičnice res, no moram več to. Mislim, da alpske smuči dejansko držim samo še zaradi male, če bi moral kdaj z njo iti, drugače pa sploh ne morem, ja. Tudi na Krvavske šibam, jaz šibam zjutraj še s čelko gor. Pol pa, tako da se glih pripravim, ko začnejo tesno laufati zvok in odpeljem dol, preden se prvi gor pripeljejo in zmaga in pol pa, takrat se Krvavec budi, jaz grem pa dol. Ja, bravo. To mi je toliko ljubše, ko začnejo to gužvati. Zadnjič sem z enim kolegom sodeloval, pa ko sem dol prišel, šla še eno gor, ker je on kasneje gor prišel. Mene je bilo kar strah, toliko ljudi, vsi že tam neki, to vse počes, vse že zdrsen. No, to je pri surfu fajn, ker si na morju, pa se lahko umakneš, pa Ja, si zase in tam nihče te ne moti. ja, surfanje je ful lep šport. Kdaj imaš pa ti očala, Juri? Skozi jih nosim. A res? Evo, viš, Na snemanju. jaz sem imam za človeka, si bral verjetno Demela, ne, Zavedanje. No, to je zame ena od Biblij. In se trudim in sem imam za človeka, ki je kar zaveden se stvari okoli sebe. Prvič ga vidim. Se zgodi. No, če si pred Demelom, moraš poslušati, si ga poslušal tudi, ne? Cel seminar Zavedanje. Ne, kje? Na YouTubeu? Ja, imaš ga tudi na YouTubeu zdaj. A res? Jaz sem ga imel, jaz ga imam že od nekdaj na ključku. A res? Ne, Tako nisem. da v avtu in v bistvu je cela knjiga dejansko v resnici je prepisano to, kar on govori. A res? Celo Zavedanje, ne? Aha. Edino, ko ga ti poslušaš, potem ujameš še oni dialog, pa smeh ljudi, pa vprašanja, pa interakcijo, pa ta njegov ton, pa njegovo žaljivost. Ja. In kako se on zasmeji na polno, ne. Dobro. On je mora biti res tak igriv človek. Če pa Watsa bereš, Alana Watsa, To pa nisem. potem pa vidiš, koliko Demelo v bistvu od Alana Watsa jemlje. Alan Watts. Alan Watts, ja. Ja, on je slaven. On je v 20-ih, 30-ih, tam nekje 40-ih je prinesel z vzhoda in hinduistične, in budistične in druge ideje. In je bil zelo popularen v Ameriki, v Kaliforniji zlasti. Aha. Tako da so imeli predvsem njegovih predavanj in seminarjev predvajanih na radiju. Tako da je veliko posnetkov ostalo do danes, ne. Imaš ogromno na internetu.
Ker na internetu zdaj vse prenese. Ja, zdaj je vse gor. Ja. Ne, ampak nisem na tem področju. Ja. Sem dosti prebral, ampak verjetno niti 5% od tega, ne kar ti. Ja, sem vse prebral. Ja. Ne vem, če sem pa spet toliko. No. Kaj? Ja. Ker recimo tako stvar, ki si zdaj ti za njiju rekel, da si opazil, da je Demela od vodca je malo, ne? Je meni zanimivo bilo, ker sem bil dol pri marketu v Avstraliji, pri temu arhitektu, pa je imel svoje stvari, pa to, pa smo njegovo arhitekturo gledali. Pa sem šel pa kasneje na Finsko od Alvara Alta gledati in sem videl, pa se človek je cel kup, pa se ni nič skrival, ampak res je cel kup stvari prenesel, videl, apliciral, tako. Vsak na svojem področju, pa to malo bolj mogoče zazna. No, to je logično. Ja. Se vsi učimo, ko prenašamo in kopiramo in posnemamo. Ja. Bom jaz kar začel. Dobrodošli na podcastu Arhitektovi dialogi. Moj današnji gost je Nara Petrovič. Zdaj, z Naro se poznava že kar nekaj časa. Jaz verjetno tebe še malo odprej kot ti mene. Prvič sem zate slišal, ko smo imeli v bistvu ko je Miha iz Eko-Arta gradil svojo hišo in je Tone takrat naredil delavnico Ilona Tihometov, da smo prišli tudi mi, kar dejansko na hišo pomagati. No in takrat je imel nekaj tudi teh tvojih knjig sabo, teh prvih v slovenščini. Takrat sem jaz eno to kupil in videl, in pol sem začel malo bolj spremljati in bil bolj pozoren. Zdaj, mislim, da so se najni poti, tako kot sem gledal, že kar parkrat križali, ampak zmer so se nekako tako mimobežno zgrešila, recimo pa na predavanjih v Gnezdu, pa še kakšna taka priložnost bi še našla. Tako da so se danes v bistvu prvič videla v živo. Res. Kar je fascinantno, se pravi, kaj te mediji danes prinesejo, da nekoga sorazmerno bomo videli, ali res ali ne, ampak sorazmerno dobro poznaš, pa ga prvič potlej vidiš šele po toliko in toliko časa. Ne. Zdaj, predstaviti Naro, niti ni tako enostavna reč. Zdaj, ker vsekakor nisi običajen človek. To tako je. Ne? Si človek, ki pa sigurno ni ukrojen po nekih standardnih merilih. Zdaj, če bi ti dal to, kar zelo radi delamo, neke nalepke, a ne bi rekel, si pisatelj, pa kolumnist, pa aktivist, pa predavatelj, športnik, to, kar smo se tudi zdaj pogovarjali, ekolog, oziroma, kot ti praviš, fekolog, tako cel kup nalepk se ti da dati, ki pa same po sebi se mi zdi zelo malo povejo o tebi. Ne. Tako upam, da bova danes skozi ta pogovor, ker sem se ga res zelo veselil, prišla malo globlje. Tako kot sem te pa jaz dojel zdaj po tisti še zame bolj pomembni plati, človeški plati, si pa tako, če bi iskal en keyword, ki bi ga najbolj nalimal, bi rekel iskren. To bi bila ena taka prva stvar, ki bi rekel, da do zdaj skozi to, kolikor te poznam, je to nekaj, kar bi te označili. Poleg tega pa tudi zaveden oziroma zavedujoč, to, kar sva zdaj od Demela govorila, pa definitivno radoveden, ta tvoj seznam zadnjič, kaj se ti je v zadnjem letu zgodilo, me je tako res. Pa človek ima, ne vem koliko, 56 ur na dan, ali ne vem, kdaj se to zgodi, ker se poslušaš na 5-kratno hitrost. Radoveden v nekem takem pozitivnem pomenu besede. In predvsem zmišljujoč tudi. Toliko kot veje iz tvojih teh del in knjig in prispevkov in kadar si vzameš kaj zapisati, kakšen prispevek tega raziskovanja, ne, to malo pri kateremu avtorju, saj jaz to tako začutim. Ne. Tako da
se mi niti ne zdi čudno, da tvoja življenjska pot odstopa od nekih standardnih vzorcev in te je tudi pripeljala do nekje, kjer ni neka standardna situacija, če temu lahko tako rečeva. In mene kot arhitekta pa ravno te življenjske poti pa vzorci življenja blazno zanimajo. Zato sem tudi, kot sem prej povedal, postal pozoren na te, najprej skozi to knjigo, pa potlej še skozi druge medije. In zato sem v bistvu res se prav veselil tega pogovora, da se končno srečava tudi v živo. Ker se mi zdi, da me res lahko tako še dodatno obogati, kot so mi že zdaj to spremljanje tvojih knjig, pa del, pa drugih stvari. Tako da res še enkrat ti hvala, da si vzel čas, da si prišel sem na naš konc, še izkoristil za smučanje dan pa. Ja, dobrodošel. Hvala, res, to pa je tako uvod, da ne vem, hvala. Ja, uvod je tak, kakor čutim. Kot smo se prej pogovarjali, meni je najlažje povedati direktno tako, kot je, pa zdaj, če je to komu všeč v redu, če pa ni, pa ni. Zdaj, jaz ko sem se pripravljal na to, sem si zadal samo nekaj opornih točk, nekih tem, ki bi se jih dotaknil, ker me res zanimajo. Pol bova pa videla, kam naj odnese. No in kot prva je definitivno, jaz sem arhitekt, ampak ne delamo štadionov, pa mostov, pa nekih takih stvari. Jaz delam z mojim timom dobesedno samo domove, dom, hišo, bivanje. In kot tako me pri teh nalogah jasno, ker delamo to vedno za nekoga, na neki lokaciji me vedno zanima, kakšen ima ta človek življenjski stil, kakšne ima življenjske navade, kaj ne bi bilo tisto, kar ne bi ta njegov novi dom mu izboljšal, ker edino to je smisel. Nima se smisel zadolžiti za ne vem koliko 100,000 evrov, če ti to ni neki napolnil življenja ali pa ti nekaj omogočali in tako naprej. Tako da me v bistvu pri tebi najprej zanima, kje ti živiš, kako ti živiš. Jaz sam sebi rad rečem mah. Mah, ja. Ker mah je, če svojo naravo izrazim skozi rastlinsko pojavnost. Rastline gredo skozi ekološko, skozi faze. Ne? Imaš zelo preproste ekosisteme, imaš zelo kompleksne ekosisteme. Mah živi na skali, kjer skoraj ničesar ni. Ampak tudi lepo se znajde v gozdu na kakem lepem velikem drevesu, na zelo lepem razgibanem lubju. Ampak je pa še vedno, ne glede na to, kje je mah, je nezahteven in počasi raste, tako da se integrira v razne ekosisteme, v katerih se znajde. Jaz zelo podobno živim v bivalnem kontejnerju, ki ga imam na svoji zemlji v slovenski Istri, ali pa v luksuzni vili 600 kvadratov z 4 kopalnicami in 8 spalnicami. Ne vem, kaj se bom zelo podobno nekako integriral, živel preprosto v tem okolju, brez da bi me zaznamovalo. Ne? In bom lahko z lahkoto prihajal iz enega v drugega okolja, tako da nič ni. Ne? Recimo, čisto za primer, udeležil sem se enega gala dogodka v Cape Townu v Južni Afriki, kjer smo bivali v super lepem hotelu, super sobe, vse hrano, postrežba, fantastično. Potem sem pa rekel, jaz bi še en teden ostal in sem šel na couchsurfing. In sem pri 2 pobih v enem takem skoraj slamovskem naselju, sem pri njima bival v času, ko so imeli največjo krizo z vodo, da sta ta 2 fanta zelo vestno zbirala vso odpadno vodo iz gospodinjstva, da sta jo dajala v kotliček za splakni stranišče, pa še to nisi splaknil vsakič, ko si šel lulat
ampak si počakal, da se nabere in te šele takrat splaknil, ker je bila res taka kriza z vodo. Ne. Tam sem pobival v enem čisto majhnem stanovanju, spal na kavču, polno ljudi je prihajalo skozi, ker sta bila zelo družabna, zelo socialna in sem doživel tudi ta utrip Cape Towna, ne samo high society, ampak tudi. Potem sem pa šel preko prijateljev, sem spoznal prijatelje, ki imajo pa fantastično vilo z razgledom na morje, južno od Cape Towna, na taki gala lokaciji in sem pri njih par dni prespal. Da, pač se gibljem iz enega okolja v drugega zelo brez težav, kot mah, ne. Se naselim malo sem, malo tja, pa mi je v redu posod. Veš, nisem nikoli pomislil mah, da bi to kot metaforo vzel ali pa prispodobo, ampak ja, sej, make sense. Ampak rekel si pa, da te okolje ne bo zaznamovalo. Zakaj misliš, da je to tako? Kako je to sploh mogoče? Mogoče ni čisto prava beseda. Menjaš? Dejansko me malo zaznamuje, seveda, ne? Če sem v nekem okolju, se moram prilagoditi, ne moram se tam obnašati. Kot pravim, ko sem bil pri teh 2 pobih, tam sem bil lahko bolj razpuščen, tudi oblečen drugače, kot pa v enem drugem okolju, ker tam se moram malo prilagoditi tisti situaciji, v kateri sem in ljudem, s katerimi sem v interakciji. Posebej, če sem moderator, ki je na tem dogodku neka avtoriteta, ki oni morajo tudi spoštovati. Ne. Tako da zaznamuje me na ta način. Je pa bolj to, da me ne obremeni, ne. Nimam čustvene reakcije, če sem v okolju, da mi je neprijetno, nelagodno nekje. Ne. Bolj za to gre. Si lahko tisto masko nataknem na eni strani, na oni drugi strani, pa lahko hitro preskočim z ene na drugo stran in je ok na obeh straneh. Pa tudi povsod vmes. No. Si natakneš masko, kaj si s tem mislil? Ja, mislim, nataknem tisto vlogo, ki jo moram igrati v tisti situaciji. Ne. Ker včasih je ena vloga na eni situaciji zahteva en obraz, en način delovanja, nastopanja, na neki drugi situaciji pa zahteva nek drug obraz, drug način nastopanja. In potem imam širok diapazon, kot bi rekli, raznih teh obrazov, ki jih lahko izražam, ki jih lahko nosim, s katerimi lahko v interakcijo stopam z ljudmi. Ne. No, to mi je zanimivo, da omenjaš te maske. Se mogoče maska po moje, jaz mislim, da v bistvu v tvojem primeru maska ni prava beseda, ker maska bi zakrila tebe. Jaz pa mislim, da karkoli ti narediš, ne zakrije prav tebe, ker se mi zdiš toliko avtentičen, da se to skoraj ne more zgoditi. Mislim, pride skozi to, kar je od zadaj. Ne, pač, ja, tako. Se veš, grški izraz persona. Ja. Persona je bila, ko so oni masko nadeli, tudi pomagala maska in mi je pomagala z akustiko notranjo, da se je boljše slišalo, kar so oni govorili. Ne. In mi, ko rečemo, oni pa ta person pomeni avtentičen jaz, dejansko pa je to, kar jaz nataknem nase, kar jaz izberem, da stopam v interakcijo z javnostjo. Ne. Tako da moja persona je tisto, kar se zgodi v moji interakciji z nekim okoljem. Persona ni nekaj, kar jaz nosim sam po sebi. Jaz rabim drugega, da lahko svojo persono izrazim. To je maska, o kateri jaz govorim. Ne. To ni maska, pri kateri jaz nekaj glumim, ne. Pri kateri se nekaj pretvarjam. Točno to sem hotel reči. Jaz ne vidim tebe nikoli, da bi nekaj glumil, pa se pretvarjal, ampak ja, daš pa. Sej, ampak to je problem, veš, včasih me kdo vidi, pa potem jaz odigram nekaj drugega, kar mi ne paše in potem rečejo, da sem zdaj pa sem jaz, ne vem, izneveril sem to masko, ker sem si nadel to masko. Tako ljudje to dojamejo, ne. Zdaj sva sicer skočila te moje prve teme, to je tipika smer, nekaj začne in pol to gre tangencialno, ampak to je pa nekaj, kar mi je pa sploh pri tebi neskončno všeč. Da se, recimo, če vzameva samo Facebook kot en najbolj tak medij in jasno, z svojim načinom življenja, svojo drugačnostjo, z vsem tem, ti potegne za sabo toliko in toliko ljudi, ki te mogoče niti ne poznajo, ampak si ustvarjal neko podobo o tebi, kakršna je, ampak ti ne oklevaš niti za trenutek, da poveš nekaj čisto drugače, čisto drugega. Tudi če bo ta podoba se jim sesula v hipu. Se pravi, ne gradiš nekega umetnega imidža, kakor bi temu rekli, ampak si skozi ti, no, in to mi je tako res zelo simpatično. Nimaš nekih takih ekstremističnih ali pa, čakaj, veš, kjer primer mi je bil tak tipičen? Med korono. Ko si moral iti v Ameriko, si se pač moral cepiti.
jaz se nisem hotel, ti se nisi hotel. Oba so vedela, da tudi ne rabba tega. Res je, ja. Ampak oba so tudi vedela, da VTF, a ne, če pa it takes that to tango, bova pa to naredila in nama ne bo nič. In takrat vem, se je cel kup ljudi oglasil. A ne, ker so imeli od tebi čist neko drugo sliko, ampak to ni ne ovirali, ne prizadeli, ne nič. Da se spomniš te v tistem vremenu. Kako se najbolj spomnil. Še zdaj mi pišejo komentarje o tem. Pravi, da sem jaz čisti sistem, ker sem imel taka stališča. Zdaj nisem, moje stališče so čisto enako kot tvoja, samo da je eno dejanje, ki naj loči. Ja. In to dejanje je tisto, ki povzroči pri določenih ljudeh. Tako kot iz tega se vidi, kako je družba postala dogmatična. Točno in kako to, potem ja. se opredeliš in če ti prekršiš tisto ključno pravilo tvoje Pol nisi več religije del v tvojem triba. plemenu, tako nisi več del trajba, avtomatsko si izobčen. Ja. To se dogaja na čistih področjih v današnji družbi. V Ameriki sem bil in sem videl, kako se tam obnašajo, ker sem pred 10 časa tam preživel, potoval sem po svetu in videl, kakšne nebuloze, da če se človeku zmeša. Ta nesposobnost, da se človek malo odmakne od samega sebe, pa se neha imati resno. Ja. Ja. In potem stojiš z njim pa rečeš, pa se to ni to. Ti si zdaj to ti naslikal na to stvar in si predstavljaš, da je to tako, pa v bistvu ni. Ampak kako zdaj ti človeku povedati, če on pa dejansko to dojema kot absolutno resnico, vse veš pri fobijah. Ja. Jaz lahko človeku govorim, da mu škorpion nič ne bo, ne? Ja. Ona punčka 10-letna sedi v posli in je prišel škorpion iz strehe, tam pri nas na Hrvojih, v Sončnem Griču. In pridejo tako po mene, ker je bilo 10 zvečer, vejo, da sem buden, potrkajo na vrata. Jaz že točno vem, kaj bo, nekdo mi trka na vrata. Sigurno je škorpiona, papajek ali ne vem kaj. In potem, jaz že stojim tam s kozarčkom v roki pa z listom papirja, ker vem, kaj bom moral narediti. In vidim obraz in rečem, pridem in hodim in grem do sobe in punčka leži takole pokrita. In takrat, ko se jaz pojavim, se še en škorpion pojavi. In potem je tako, da je bilo čisto dretje v prostoru. Jaz oba tiste škorpiona pospravim flegmatično in se še dva pojavita. Sem rekel, pa kaj je to? Nikoli se še ni zgodilo, da jih je toliko straha v hiši. Jaz tiste škorpione pospravljam flegmatično. In si rečem, ne vem, ne morem jaz njo prepričati, da ta škorpion ni nevaren. In isto se mi zdi pri teh trajbih, ko imaš ti neko prepričanje v glavi, ti ne moreš da človeku reči, neha se bati. Ne more se nehati bati. Ne more on to kar izklopiti. Mora iti nekaj skozi dati in potem mogoče se kaj spremeni. Jaz pa sem tisti, ki dreza te zadeve. Ja, in potem tudi sam sebe grem sesut svoje paradigme, fiksne ideje in to zato, da nisem sužen njihov. To je moj pristop nekako. Je grda teorija, mislim grda, kako bi rekel temu, grobo se vedem do sebe včasih, do mojih lastnih iluzij. Ja, no to je pa druga stvar, ker mi je tako, sem opazil to in mi je ful všeč pri tebi, da dejansko postaviš in pod vprašaj in tudi za svoj izziv, challenge, da se tega, če se ti ne zdi koristno, znebiš. Se do neke mere se trudim tudi jaz to delati, sam ene stvari preprosto nimam dosti velikega motiva, da bi se znebil in si rečem, ok, pač vsak bije svoje bitke tam, kjer si jih zbere. No, si rekel, da živiš v kontejnerju, bivalnem kontejnerju ali pri kolci. Bivalni kontejner. Bivalni kontejner. Ja. To si ga kaj dobil, naredil? Ali? Mislim, zgodba je dolga, je vezana na mojo bivšo in na celo situacijo, ki smo mi prišli bom čisto na kratko povzel. Pred 20 leti sem prišel v okolje v Istri, kjer me je ena zemlja poklicala. In nisem vedel sploh, kaj ta zemlja je, da sem sploh čisto poti do nje je trajalo, da sem odkril, kje to sploh na zemljevidu je, ker je sredi gozda. Je trajalo, ko sem odkril, sem videl, da bi lahko to jaz kupil. In na rojstni dan leta 2012 dejansko dobim potrjeno, da je moje. In sem si rekel, da je to pa veliko simbolike noter zraven in vse bo fajn, lušno. Potem sem pa šel na Sončni Grič in sem 10 let življenja tam pustil. Tako da takoj, ko sem zemljo kupil, sem se odmaknil od nje. Ampak v tisti okolici se je že precej dogajalo. Imeli smo eno tako divjo skupnost v naravi. Imeli smo 8 takih divjih enot s šotori, z juhtami. Na tvoji zemlji? Ja, na zemlji, ki je bila v bistvu najeta. V
Tako da smo bili ilegalci na nek način. Ne, čakaj, a govoriš o Sončnem Griču ali o tvoji Ne, zemlji? Sončnem Griču, na moji zemlji, to je blizu Pomjana. Blizu Pomjana je ena manjša vas v Slovenski Istri. No in tam smo mi ustvarjali neko tako divjo permakulturno eksperiment, bi temu rekel, ne vem kako drugače. No in v okviru tega je tudi ta kontejner, nekako smo do njega prišli in ga postavili in ta kontejner je bil od moje bivše partnerke. Ne? Okay. In ta kontejner je, potem ona meni to prodala in ga imam jaz za svojo uporabo zdaj. Ne? Ni velik, 15 kvadratov notranje površine, ampak za enega puščavnika, kot sem jaz, je to več kot dovolj. 15 kvadratov. 15 kvadratov. Kuhinca, dnevna soba, spalnica za eno osebo več kot dovolj. Ne? Zdaj sem pa glih v taki fazi, ki mi paše samota. Sem v enih notranjih presnavljanjih, pa pisanju, pa branju, študiranju in vsem tem. Lani mi je mama umrla, ne, in to me je precej prizadelo, tako da sem to nekako ta notranji gnoj sem prekompostiral in ga potem izkoriščam za neke plodne stvari, da prihajajo na dan. To je nek moj naravni instinkt skoraj, da ko se mi kaj grdega, slabega zgodi, to presnovim in to pretvorim v nekaj plodnega. Tako funkcioniram. In ta kontejner mi to omogoča, da sem, in mi prav paše po svoje, da nimam veliko ljudi, ki se zanimajo zame v tem trenutku. Ja, prosti, da se zanima. Ne, mislim, da ta način je. Govorim na način, ko povabim ljudi, pridite na divjo savno. Ne. Imam šotorsko savno pri sebi, fantastično je, zunaj se poliješ z vodo, tam se v divjini sredi gozda, brez luči, brez vsega, ptički čivkajo, čirički, mislim, zdaj jih ni. Kakega marjasta slišiš tam 200 metrov stran, ampak vse srna zatuli. Čisto na divje, ne, savna, ful dobro. Evo, vsak teden jo imam zdaj, si jo zakurim in uživam. Kaj je to šotorska savna? Šotorska savna je v bistvu šotor, v katerem je peč, čist preprosto. Ampak fajn je, da je šotor pač tako prilagojen, da prenese tisto temperaturo, recimo, ne. Pa fajn je, da je dovolj visok, da lahko imaš klop not, da sediš nad pečjo. Da sediš nad pečjo? Ja, ker telo mora biti nad višino peči, da te res zakuri, ne. Aha. In tako da sem klop naredil, pa to finsko peč za šotorsko savno imam. A to je prav posebna peč za šotorsko savno? Posebna je zato, ker dobiš, v bistvu peč je taka, da jo lahko spakiraš v rukzak. Aha. In je tehta manj kot 20 kg, jo lahko daš na hrbet in odneseš kamor hočeš. V drugo vrečo daš šotor, postaviš ob reki, postaviš ob morju in imaš tam savno. To je ideja. No, okoli te savne... Ampak moja poanta je povabim ljudi iz parih krogov, pa noben ne pride. Ne. Pred leti so vsi rilni, so vsi prihajali tja. Imeli smo dogodke s 60 ljudi, ne. Imeli smo ne vem kaj vse se je dogajalo. Potem je pa to tako zamrlo, smo se preselili na Sončni Grič, ne, in tam ustvarjali, tako da je ta prostor malo zaspal. Zdaj sem šel nazaj in čistim, pospravljam, urejam, sadim. Tako, hočem mu vrniti življenje. No. Temu tvojemu prostoru, kjer smo mi, kjer je seme, kjer predvsem nekih slovenskih projektov, pa nekih ustvarjalnosti izhaja dejansko. Mogoče ne čisto izhaja, ampak je pomembna semena so zrasla iz tistega prostora, da je tam nekaj se začelo dogajati. Ne. In ja, takrat smo bili zelo navdušeni, polni energije, mladi, zagnani.